Dobro, dan, ekipa. Zdaj ste pa že en čas nismo slišali, ne? Poglejte si intro, pa vam razložim, zakaj. Ekola, tisti, ki ste pričakovali neko dramatično razlago, zakaj se že lep čas nismo slišali, je žal nimam. Enostavno zaključil sem staležem in začel z velikim veseljem delati, kar pomeni, da bo časa za takšno ali drugačno ustvarjanje manj. Zagotovo pa bom še naprej ustvarjal, saj me to zelo veseli, zanima. Nekega urnika objav ne bom najavljal. Potekalo bo še kot prej. Prejem sem šel stalež, objavil bom, ko bo kaj za objaviti, ko bo kaj zanimivega, ko mi enostavno bo za ustvarjanje. Tako da upam, da me pri tem podpirate. Če me, bom vesel, če se naročite na kanal, stisnite palček gor. Pa zvonček stisnite, da vas YouTube obvesti, kdaj bom objavil nov video. Nič, danes, če ste mogoče videli kje v ozadju, pa sem peljal svojega Gianta na eno furo. V bistvu sedim na eni ritnici, sedež mi ne dela, imam pokvarjen sedež. Tako da, če ima kdo kakšno varianto, da mi drihta kaj kak popust, zasedeš, bom zelo vesel, če kdo koga pozna. Nič, pa si pogledamo malo b-rolla iz današnje moje fure. Pa je to. Ko sem že rekel, ne se pozabiti naročiti na kanal. Pa se vidimo v naslednjem videu. Ajde, čau!